kopijo dela osrednjega dela grba, ki stoji nad vhodom v Brežiški grad in so jo posebej v ta namen izdelali v konzervatorsko-restauratorski delavnici Posavskega muzeja, sta nagrajencu predala brežiški župan Ivan Molan in predsednik Ustavnega sodišča Republike Slovenije Rajko Knez. Akademik Tadej Bajt je poudaril, da je vesel, da je med globalizacijo lahko deloval in raziskoval v domačem slovenskem znanstvenem okolju. Vidimo, da danes mnogi mladi odhajajo v tujino in da se z njihovimi rezultati znanstvenega dela Slovenija ne bo mogla ponašati. Kar pomeni, da moramo še bolj delovati v smislu odličnosti, v smislu mojstrstva in ustvariti pogoje, da bodo mladi ostali doma, še dodaja letošnji nagrajenec. Nosilci gibank nad povprečnosti, odličnosti in mojstrstvu so namreč ljudje, ki so nam za zgled ljudje, ki povezujejo teorijo in prakso. To zamisel udejanjamo že več kot četrt stoletja, ponosno izpostavlja pobudnik forumov. Mi smo želeli, da v Brežicah sprožimo še dodatno gibanje k nadpovprečnosti. Mi se zavedamo, da je praktično kakovost, ki prehaja v odličnost, ključnega za nadaljni razvoj vsakega okolja. Slavnostni govornik, predsednik Ustavnega sodišča Republike Slovenije, se je v nagovoru vprašal, katere so tiste vrednosti, ki bi ustvarile človeku bolj prijazno družbo. Pri delitvah ekonomske narave lahko presežemo z nekaterimi ukrepi, gre lažje, medtem ko pri vrednostnih delitvah je to precej težje. Življenjski cilj vsakega posameznika je namreč vedno enak, napredovanje v dobrem. 28. forum odličnosti in mojstrstva v Brežicah je prepletal tri stebre vsakdanjega našega življenja – ekologija, šolstvo in gospodarstvo. Krkino strmenje k odličnosti na vseh področjih je slikovito predstavil njen prvi mož Jože Colarič, ki je član strateškega odbora foruma od vsega začetka.